poslušate nasvete na zelenem svetu. Z nami je Miša Pušenjak, strokovnjakinja za zelenjadarstvo in okrasne rastline z Kmetijsko-gozdarskega zavoda Maribor. Pozdravljena, Miša. Pozdravljen. Ja, pomlad je kar pošteno korakala v naše vrtove in danes bo govorila predvsem o česnu, ki je seveda doma v vsakem vrtu. In če se ne motim, jesenski česen rumeni. Zakaj je recimo prišlo do tega pojava in kako sploh rešiti to morebitno težavo? Ja, zdaj lahko so dva vzroka. Ne, najpogosteje je vzrok v tem času s tem, da je preprosto ga treba kopati. Čez zimo se pač zemlja zbija, skoraj vsaka zemlja stisne česen, stisne korenine, ostanejo brez zraka in potem niti ne more sprejemati tako hranil, kot bi lahko. Običajno so te listi rumeni samo zunanji listi, če pa pogledamo novo nastale liste, so pa že temni. Tako da skoraj običajno je zrak to, lahko je pa to znak tudi bolezni na sami stroki. Moram reči, da letos jaz tega nisem veliko videla, lani pa zelo veliko, ker je letos toliko bolj suha zemlja, da se pač bolezni še niso mogle razviti. Zdaj, kaj narediti? Ne, se prva stvar, kar je, to velja za vsa leta, takoj, ko se dovolj osuši, se pravi, to je bilo pri nas že ene 2-3 tedne nazaj, je treba česen kopati. To je prva stvar, pri kopavanju vedno pazimo, da prerahljamo tla, da pa ne ranimo samih čebulic, ker takšnih ran dobro ne prenašajo. Druga stvar je pa tudi, da česen zdaj v tem času potrebuje že novo hrano. Zdaj načeloma na vrtu gnojimo z ekološkimi gnojili, tako da mogoče celo kupimo kakšna tekoča organska gnojila, kakšnih kopriv ali pa tega še nimamo, da bi jih lahko namakali. Sam kompost ali pa takšne zadeve bi pa pravzaprav prepozno dale to hrano. Vemo, da pač kompost mora še začeti razkrajati se, razpadati, da daje hrano rastlini, tako da preostane edino kakšne kupljena tekoča organska gnojila ali pa mineralna gnojila, se pravi umetna dušikova gnojila, da bo začel, da bo startal, da bo rastel. Ne? Proti bolezni pa se borimo z temi naravnimi pripravki. Zdaj najbolj fajn, glede na to, da so to običajno takšne bolezni, monilja, botritis in te so listi hrena, ki jih namočimo. Teh je sicer tudi zdaj malo, ampak hren z listi vred prezimi, tako da se tudi tile listi najdejo. Odkupljeni gnojil pa pravzaprav na te bolezni ne vpliva kaj dosti teh pripravkov naravnih, ki jih dobimo, tako da mogoče ostane, pa če se te hrenove liste posušimo za naslednje leto, lahko tudi kakšne bezgove liste, posušene pa cvetove, iz tega hrenove liste namakamo, iz cvetov pa delamo čaj. Jaz bi vprašal še nekaj. Predvsem spomladanski česen ima kar nekaj tegob, vsi tisti, ki smo ga raztročkali oziroma razdelili stroke, smo opazili, da je kar nekaj mehkih strokov, opaziti je tudi razne presnile prevleke. Kaj seveda lahko pričakujemo od takega česna? Ja, če je takšen, potem ga ne sadimo, ker če so presnive prevleke gor, gre seveda gre za bolezni in te bolezni, tudi če kakšen strok zgleda še zdrav, ne, če je bil sosednji okužen, so zagotovo tudi na tem stroku. Zdaj lahko sicer tele stroke, vse zdrave stroke, vzamemo pred sajenjem, namočimo v žajblo čaj in kar za ene dobre pol ure namočimo, da do neke mere vse poskušamo razkužiti to, kar je gor. Boljše pa je, da poiščemo takšne cele čebule, ki teh plesnivih prevlek niti na enem stroku nimajo. Dobro. No, še nekaj me zanima, predvsem česen je v večini že posajen, nekateri ga bodo še sedili. Kaj pa bi lahko umestili v same vrste česna, seveda, kaj predvsem posaditi oziroma seveda posejati med česen? Ja, jaz upam, da so ga ljudje že posadili oziroma, da je večina česna posajenega. Pri česnu res velja pravilo, da ga sadimo čim bolj zgodaj spomladi, takoj, ko se prvič zemlja že do tiste mere osuši, da lahko gremo delati, oziroma še skoraj bolj svetujem sajenje v jeseni, tudi jari sort česna. Zdaj, kaj posadimo vmes? Najpogosteje pravzaprav takšna klasična kombinacija je, da česen sadimo med jagode. Ne? Če pa česen že posejan, zdaj, če je dovolj prostora, pa pol bi res mogo biti, ker na precejšnjo razdaljo posejemo vmes korenček. Nekaj korenček pa česen je tista klasična kombinacija.
ki sicer je malo nerodna, zato ker potem je česen med vrstami, če korenčka ostane veliko prostora, ko česen populimo. Česen običajno pulimo precej prej, kot je korenček, pravzaprav za celoti za pospraviti. Spora pa potem med korenje ne moramo posaditi, ne zaradi kolobarja, ga ne moramo saditi na isto mesto, kot je prej rastel korenček. Tako da mogoče je celo bolj smiselno, da posejemo kakšen koriander. Koriander zdaj že tudi lahko sejemo. To je sicer bolj eksotična, ni ravno slovenska vrtnina, je pa koboljnica, ki hitro raste, tudi dobro prekrije tla, pa tudi tako zelo, bom rekla, v marsikateri jedi ga uporabimo kot eno tako začimbo, podobno kot peteršilj, čeprav ima take bolj eksotičen okus, ali pa dejansko tele koper, komarček, te začimbnice, ki jih pol uporabljamo pri vlaganju kumar, skratka, katero kobulnico, to so tiste take klasične kombinacije. Za peso bo tudi manjkalo prostora, peso bi tudi najbolj dober prijatelj česna, ampak tudi jaz ne vidim razloga, da bi to sejali. Spravi, najpogosteje so pravzaprav kobulnice. Dobro, in še ena težava se obeta česna že nekaj let, leteča, pravimo ji česnova muha, kdaj pride in kako se zavarovati pred njo? Ja, česnova muha, mi smo pri nas odmežena jajčeca našli že pred 14 dnevi tu na Štajerskem, ne, kar pomeni, česnova muha je v bistvu zelo zgodna, ko se zemlja dobro odstaja in je dan, dva, tri, mogoče temperatura nad 5 stopinj Celzija, kar je bilo letos pri nas zelo hitro, pa da še noči niso pretirano mrzle, tako da je zdaj za česnovo muho že prepozno. Takšno okopavanje v tistem času tudi deloma pomaga, zato ker tele jajčeca premaknemo in potem se izsušijo. Polaganje oziroma posipavanje pepela okrog rastlin pomaga, do neke mere od prežene, skratka smrdi tej muhi, pepel mora biti ves čas vlažen, tako da recimo zdaj v tem času, ko je tako suho, ker je pravzaprav treba že zalivati, da opravi svojo vlogo. Najboljše je pa takoj, ko se zemlja stali, jaz pa bom rekla, da letos težko govorimo o kakšnem taljenju, ampak vseeno posevke preprosto pokrijemo. Bi pa opozorila, glede na to, da ljudje to kar pogosto berejo oziroma gledajo to spletno stran, da smo pa ravno danes našli pa pri nas že tudi ostanke tega dopolnilnega prehranjevanja čebulja muha oziroma porove za vrtalke, kar pomeni, da je zdaj tudi skrajni čas vsaj severovzhodni Sloveniji, da se tudi posevki čebule pokrijejo zaradi teh dveh škodljivcev. Na primorskem pa, kolikor vem, je bila ta napoved dana že pred 14 dnevi. Torej, letos se vse skupaj zgodilo nekoliko prej. No, pogovor z Mišo Pušenjak se vodi Davor Špehar. Vsem ljubiteljem vrtnarjenja pa dober pridelek kljub takšnim in drugačnim težavam. Vabimo vas, da nas spremljate tudi na spletni strani zelenisvet.com, Facebooku, Twitterju in seveda YouTubeu.